Že jo, to smo ti. Zdravo, jaz sem Pedja. Veš kaj, veseli me generalno mlade podpirati pri tem, kar ustvarjajo. Vem, da rabijo podporo nekoga starejšega in če lahko pomagam. To je največji youth worker. Jaz bi po mojem rekel, da kata. Večjih je dobrih, ampak kata je še. Hvala. Jo.